Zakaj tako rada zahajate v Moravske Toplice? Ja, ne vem, tako čutim tako pozitivno energijo, prijetno vzdušje, dobre storitev, voda mi tudi zelo pomaga za mišice, ne, tako da se mačka ne razbremenima, ne, vseh tega, ne, tako da enkratno. No. Vi ste v hotelski sobi ali? Mi smo v apartmaju tokrat prvič in smo zelo navdušeni, ker je to za otroka res komfortno. Tako da nimamo pripomb. No. A to ste prišli potem v lastni režiji? Ali? V lastni režiji smo prišli in se pravim, sploh se udeležujemo v teh hotelih Sava, ne, smo tudi, imamo tudi tole kartico in tako da. V naročju imate otroka, to je vaš vnuk, ne? Ja, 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 vnuk. In večkrat pridete z vnukom? Ja, enkrat smo že bili s večjim, ne, tudi v tistih apartmajih starejših, tam ni več tako fajn komfortno, v teh je pa krasno komfortno, ja. A to pomeni, da je prav primerno tukaj za družine? Za družine je zelo, zelo primerno. Vi koristite torej termalni bazen? Ja, termalni bazen, pa v terme 3000 za otročke. In kako se počutite? Zakaj se tako fajn počutite v tej termalni? Ne vem, kaj to deluje. Res, nekaj je na tem. No, saj pravim tako, res, odlično. No. A tudi morda savne uporabljate? Ali kaj? Savne zdaj nimam časa, ne, drugač bi se poslužila. Ne. Savan, ampak zdaj le ni časa, ker imamo otroka. Kaj pa kakšne druge zdravstvene storitve? Zaenkrat ne Bogu hvala, da smo še zdravi, to, kar smo, ampak vzdržujemo, ne? Ja, iz tega, kar so se pogovarjali, imam vtis, da boste še prišla. Zmeri, pa z veseljem, pa odlična hrana je in taka hrana odlična, res prav, res enkratna hrana. Ste v Deleč prišla? Z Ljubljane. Iz Ljubljane. Ja, hvala lepa za ta pogovor. Tudi, ja.